на 3-4 часа. Ajde, dajte mi brat, kaj bi naredili če bi zmagali Exatlon in osvojili 50 000 eura? Ula, jaz bi po moje prepotovala cel svet. Pa ti si nora. Ne, res. Za 50, ko po mojem bi kar lahko lepo predpotovala. Moje, da se bi čist lepo išlo. Pa cel svet lepo, pa ja, že... Odvisno je za nekog cajta sike. Ja, pač ne bi bila lih v najdražjih hotelih. Tako da greš na en kontinent, pa te malo raziskuješ, tako ja, mogoče bi jaz. Malo tjama, tako da greš tjama, čist po tjama, svoje. Tjama. Za ene pol leta bi zih imela da znala. Ja. Jaz iskreno o tej nagradi spoh še nisem razmišljala. Sicer prej sem šla v šov, pač sem nekako si obljubila sebi in svoji ekipi, ki me čaka doma, da če zmagam, da jih bom pač peljala na dopust. To je pač bila edina misel sploh na to zmago, pol nisem več nič razmišljala o tem denarju. Tako da ne vem, jaz se borim tekmo za tekmo, grem počasi dan za dnem. Še vedno tudi, če pač imamo zdaj 2 do 3 tedne do konca, je to še kar nekaj časa in je še vedno do tam treba priti. Tako da nekaj je treba še zmagati. 50 000, ne 500 000. Meni je zaenkrat dost potovanj. No, ajde, kaj bi ti naredil? A s 50, ko bi šel kaj v krok sveta, samo ne dolgo. Ja, pač, no, tak, easy. Prvo, ko je prišla ta ponudba za Exatlon, sploh nisem razmišljal o nagradi, o denarju, pač, da se bo imel lepo, da grem malo noter, novi izzivi. Če bi pa osvojil to, bi pa sigurno odprl gym. Ker si to želim v prihodnosti ukvarjati s tem. Ko sem prišel v šov, nisem niti pomislil glede tega o denarju. Nikoli ne razmišljam o tem. Tudi na svojih borbah mi ni prioriteta tisto, da imam borbo za denar, da na koncu sem plačan za to, ampak me motivirajo druge stvari. Pač imam veliko željo po dokazovanju. Rad se dokazujem, rad tekmujem, še rajši zmagujem. Tako da, to je moj največji motiv, da sem tukaj. Kaj pa Alen? Ne vem, mogoče začetek kake gradnje. Živo mejo, da bi odprl podjetje. Začetek gradnje kake hiše, oziroma bolj bi študiral, kako bi se mi te denar lahko podvojil, potrojil. Če zmagam, oziroma ko zmagam, se bom počutil zelo... bi lahko rekel, pomembnega. Tudi sam pri sebi bom videl, da sem res nekaj naredil prav v svojem življenju. Želel bi si tudi, da me vsi ljudje drugi tudi tako sprejmejo. In vsak od nas, kjer bo zmagal, si bo to zmago definitivno zaslužil. Ne vem. Zihar bi nekam šel, ker nisem še veliko potoval. Nekam, kjer je pocen, kakšna tajska, tako kot si ti rekel. Ali bi šel pa gledat, kakšna NBA tekmo. Stalo pa ja, nekaj bi si kupil tako, da bi bilo produktivno zame, ali bi pa kaj investiral. Ja, glede na našo ekipo, jaz mislim, da je celo več ka 50% možnosti, da bosta dva modra. Vsi 4 fantje smo zelo močni, to se tudi zdaj na tekmah vidi. Tudi Eva, Lara, obe dve zelo močne, tudi pri rdečih so pri puncah dobre Pina, Marjanca, tako da bo še zanimivo, ampak mislim, da smo modri favoriti, no, čist tako, objektivno. Ja, jaz, mislim, ko sem se prijavil, sem se imel tukaj enih razlogov in to je bil ta zaden, ampak yeah. Če bi bilo vse itak ne bi tega branil, ne? Je pa več opcij, tako kot ti rekel, ali da si neki prvoš človek, moče nek poinvestira, ampak ena želja, ki mi je pa že dolg, je pa, da bi pa tudi v svojem lastnem kraju naredil en tak zabaviščni center, se pravi nov mest, ki nima nič tazga. Nisem od samega začetka že tukaj. Moj prvi cilj je bil ne iti prvi teden domov, ne si narediti brug. Ampak v tem času, ko sem bil tukaj, sem ful začel uživati, pač še posebej, ko greš enkrat čez vse poligone čez, ko daš to čez, dobiš to izkušnjo, da v bistvu naslednjič, ko prideš oziroma ko greš na poligon, že začneš uživati. Tudi posledično sem dobil neki zmag za ekipo in to je še tako boljši feeling,
In ta trenutek bi si želel, da mi uspe priti do konca, ker se mi zdi, da se bo zdaj začel tudi sistem tekmovanja še malo drugačen in si želim tudi to izkušnjo doživeti. Tako da jaz ta trenutek uživam in upam, da bom čim dlje tukaj.